Pozdravljeni že v peti oddaji Kaja in Katja raziskujeta. Novo leto je simbolika novega začetka, ki jo mnogi radi izkoristijo za doseganje svojih osebnih ciljev. Je pa novo leto tudi delanje na sebi, tako odnosa do sebe kot do drugih. Po domače povedano so novoletne zaobljube želje napisane na list, katere želimo spremeniti, izboljšati in doseči. Danes se pa s Kajo nahajava v Grosupljem, kjer so prišli obiskat župnika Martina Goloba. Ja, dober dan, voščim. Dobrodošli v Grosupljem. Kako sta? Lušno. Lep vreme se prinesel, še sleži. A vam pokažem cirku? Ja, ravno to želiva. Pejte z mano. Sta v redu? Lepo ja, pohvale. Ja, zelo. Evo, kar izvolite naprej. Lepo vas pozdravljam v naši grosupeljski cerkvi. Posebnost naše cerkve je ta, da je pravzaprav mlada cerkev. Stara je točno 50 let. Grosupeljski farani so svojimi rokami in svojo pridnostjo zgradili tole čudovito cerkev, ki je na zunaj v obliki barke, tako se je zamislil arhitekt Fürst. Posebnost te cerkve se že vidi čudovit mozaik, in na mozaiku vidimo prizor, kako Jezus vleče žrele smrti prva dva človeka, Adama in Evo. Mi pa meni v tej cerkvi zelo lep križev pot, ki ga je naredil domačin Jože Trontelj, razbar, umetnik, in mi je lepo zato, ker zraven, ko stojim, imam občutek, da sem del križevega pota. Ob njemu pa tudi zelo lepo je premišljavati Jezusovo trpljenje, njegov pasion, ki nas pripelje do odrešilnega momenta, ki je predstavljen na mozaiku. Je pa v tej cerkvi zelo lepo maševati. Namreč, kot vidite, v središču vsega je oltar in okrog in okrog, tako mečkano kot v kakšnem gledališču, so klopi razporejene in imaš vse, celo občeso, tako nekako pred sabo. In je zelo dober občutek, še posebno takrat, ko je polna cerkev. Takrat je cerkev tudi najlepša, kajti ljudje, ko pridejo k maši, so najlepši okras te naše lepe grosupeljske cerkve. Martin Golob, lepo pozdravljeni. Pozdravljeni. Kako vi gledate na novo leto? Je, novo leto je en tak mejnik, ko iz starega vstopamo v novo. In je mogoče to en taka lepa priložnost nam dana, da človek malo nazaj pogleda. Naredi eno tako osebno refleksijo, kako je svoje leto prehodil, kako ga je preživel, s kakšnimi odnosi do bližnjih, in da pogleda za naprej, kako in kaj. Da pogleda, kako bi pa lahko leto, ki je pred nami, ki nam je dan, lahko unovčil ali pa izkoristil ali pa čim bolj ga nekako oplemenitil. Jaz mislim, da je prehod na novo leto, jaz se ga tako nekako predstavljam, včasih sem šel turno smučati, in pa, ker se človek spusti po strmini, ker delaš tiste lepe zavoje, in pa se ustaviš in pogledaš nazaj in vidiš sledi, kje si hodil. Mislim, da je to tako, da nov let lahko malo tako se ustaviš, pogledaš, pa pogledaš naprej, kam te pot pelje. Drugače pa res, da je dan kot vsak potem naseden dan, ne? Danes, ko smo prvega, ampak vseeno je en tak menik, ko se lahko človek mečkom bih v tem malo ustavil, pa zahvali tudi za stvari, ki jih je v letu 2022 prejel. Kako pa ga sami praznujete? Ja, jaz sem včer zvečer bil sam. Jaz sem rad doma in za nov let sem običajno kar doma. Rad si kaj dobrega pripravim, za kaj za pojest. Kakšen film pogledam, ker drugače ne gledam filmov že zdolg, ampak zdaj sem pa imel čas. Pa in sem lahko, tako da to potem bil pa en čudovit ognjemet, okrog polnoči sem ga mal še z okom gledal. Pa sem še pa dosti malo tudi spati, zato ker danes ima pa tudi že maše, je pač nedeljski razpored, tako da ljudje se pa tudi zaslužijo imeti spočitega župnika. Ne? A ste napisali seznam novoletnih zaobljub? Nisem zapisal, malo sem pa premišljal, da bi mogoče pa v letu 2023 bil manj na socialnih omrežjih, pa več knjig prebral. To bi si pa želel. Katere zaobljube bi se morali pa ljudje najbolj držati? Ja, mogoče tudi tole, no, kar sem se jaz zadal, se pravi, kakšno knjigo več. Mislim, da knjige zelo dobro vplivajo na človeka. Potem
mogoče za obljube, da bi se zavedali, da ima vsak izmed nas tudi kakšno bitko v srcu in da ne bi takoj nepotrpežljivo pristopali do ljudi, da bi bili bolj potrpežljivi, razumevajoči, neke širine, no, da ne bi se takoj razburjali, popsojali, pa jamrali in čez drugega. To je, mislim, da zelo dobra stvar. Mogoče tudi, da človek si dal plan, da ukrepi medsebojne odnose, sploh do tistih, ki so malo skrhani, da mogoče v letu 23 pa se z nekom obe zbliža, s tašnim sosedom ali pa tako. Mogoče v letu 23, da bi imeli več časa drug za drugega, ker o tem veliko govorimo, ampak premalokrat pa uresničimo. Se znamo zelo hiter zelo zapustiti, pa svoje plane mnogo krat damo v spredje, premalokrat si pa vzamemo čas za res ljubljene osebe. Tako da, če bo to po mojem, bo kar fajno. Martin, najlepša hvala, pa srečno. Ja, zaselen, hvala vama za obisk, pa za ta prijeten pogovor. Tudi vama vse dobro in veliko žegna v novem letu in vam.